Meditacija za odpuščanje. Zaprete oči in si pred seboj predstavljate osebo, ki želite odpustiti. V mislih jo gledate pred seboj in potihoma verbalno ponavljate. Jaz, duša. Pozdravljam božanskost v tebi. Jaz, duša. Prepoznavam duhovnost v tebi. Oba sva otroka vsemogočnega bitja. Oba se razvijava. Razvoj pa zahteva čas, procese in veliko napak. Za vse napake, ki si jih naredila, in vse rane, ki si jih povzročila, ti odpuščam. Za vso trpljenje in vso bolečino ti odpuščam na vseh ravneh in te spuščam. Sproščam vso svojo jezo, sovraštvo in zamero do tebe. Spuščam vse svoje trpljenje, bolečino in žalost na vseh ravneh. V zameno pa prosim za tvoje odpuščanje. Prosim, odpusti mi. Res mi je žal. Globoko vdihnite. Zadržite in izdihnite vso bolečino. Zdaj dvignete roki v položaj blagoslova, z dlanmi obrnjenimi navzven in blagoslovite to osebo z odpuščanjem, mirom in ljubeznijo. Izpustite roki v naročje. Naredimo drugi cikel. V mislih gledate isto osebo pred seboj in potihoma verbalno ponavljate: Jaz, duša. Pozdravljam božanskost v tebi. Jaz, duša. Prepoznavam duhovnost v tebi. Oba sva otroka vsemogočnega bitja. Oba se razvijava. Razvoj pa zahteva čas, procese in veliko napak. Za vse napake, ki si jih naredila, in vse rane, ki si jih povzročila, ti odpuščam. Za vso trpljenje in vso bolečino ti odpuščam na vseh ravneh in te spuščam. Sproščam vso svojo jezo, sovraštvo in zamero do tebe. Spuščam vse svoje trpljenje, bolečino in žalost na vseh ravneh. V zameno pa prosim za tvoje odpuščanje. Prosim, odpusti mi. Res mi je žal. Globoko vdihnite. Zadržite in izdihnite vso bolečino. Zdaj dvignete roki v položaj blagoslova in blagoslovite to osebo z odpuščanjem, mirom in ljubeznijo.
Spustite roki v naročje. Naredimo tretji cikel. V mislih gledate isto osebo pred seboj in potihoma verbalno ponavljate: Jaz, duša. Pozdravljam božanskost v tebi. Jaz, duša. Prepoznavam duhovnost v tebi. Oba sva otroka vsemogočnega bitja. Oba se razvijava. Razvoj pa zahteva čas, procese in veliko napak. Za vse napake, ki si jih naredila, in vse rane, ki si jih povzročila, ti odpuščam. Za vso trpljenje in vso bolečino ti odpuščam na vseh ravneh in te spuščam. Spuščam vso svojo jezo, sovraštvo in zamero do tebe. Spuščam vse svoje trpljenje, bolečino in žalost na vseh ravneh. V zameno pa prosim za tvoje odpuščanje. Prosim, odpusti mi. Res mi je žal. Globoko vdihnite. Zadržite. In izdihnite vso bolečino. Zdaj dvignite roki v položaj blagoslova in blagoslovite to osebo z odpuščanjem, mirom in ljubeznijo. Zdaj bomo skandirali mantro Om Shanti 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 Om. Om je božanska beseda kot Amen ali Amin, Shanti pa pomeni božanski mir. Medtem, ko skandiramo mantro Om Shanti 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 Om, si predstavljajte to osebo, kako jo objamete, ali pa si predstavljajte, kako se ta oseba v miru obrača in odhaja v sijočo svetlobo in iz vašega življenja. Globoko vdihnite. Om Shanti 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 Om. Globoko vdihnite. Om Shanti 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 Om. Globoko vdihnite. Om Shanti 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 Om. Počasi spustite roki v naročje. Globoko vdihnite. In sproščeno izdihnite. Ko boste pripravljeni, lahko odprete oči in se iz srca nasmejte.